Am bomo kaj videli, Joška? Ja, riti, tudi riti, pa pupke. Zelo pomembno, moške ali ženske. V studiu Radio 1 danes gostimo Ano Klašnja in Marjetko Volk, ki jo boste to nedeljo lahko videli v prvem delu nove sezone šova Slovenija ima talent na Pop TV. A ima Slovenija še dosti talentov po sedmih sezonah? Fule talentov, vsako leto smo presenečeni, koliko ljudi še zmore pokazati pa presenetati. Carmen Baša je producentka, ki sodeluje tudi v Znan obraz ima svoj glas in je rekla, da je njena želja, da dobi v Sloveniji nekoga, ki zna kuro hipnotizirati. A je to mogoče ratala? Ja, moj bog, prosim, nisem rekla, da nam noč govorila. Eno hipnozo smo dobili, ne? Ni bila vi sicer kura, je bila pa kura. Ana. Ne? Aj bo blizu. A bomo kaj videli, Jošk? Ja, riti, tudi riti, pa pupke. Zelo pomembno, moške ali ženske. Uje, a res? Ja, wow, jaz sem moško rit, sem že pozabila. Jaz bi tudi mogoče to dotično raj zbrisala spomin. Kaj bi raj celo življenje poslušali, samo petje Lada Bizovičarja ali imele 10 let prizuro Branka Čakarmiša? Petje Lada Bizovičarja, definitivno. Najbila easy. Še eno vprašanje, kako ime hčerke od Lada Bizovičarja? A smeva povedati? Ne, si nora. Jaz sem že kaj ime. A ti veš, pa ti povej. Lada. Lada Bizoviča. Pa se res ne spomnite tipa na odru, na audiciji, ki je nekaj posebnega delal s prstom na roki. Ne, ne. Ful ste ga pohvalili. Res. Ja, dej pokaž, no. Ja, tole, ne? Aja! Mote, ne, kako ste pozabili, no? Ne, za zlati gumb. Ja, direkt ven. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Deni Saudi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.